Ok, pri tem drugem delu gre za ogrevanje z žogo. Mislim, da gradiva še danes ni bilo naloženo, ker treba obljubljeno je bilo, da bo nekasne jutri, ker določene stvari smo spreminjali v primerjavi seminarjem iz Cerkvenjaka. Podarek na kontroli žoge, da je žoga vse skozi ob nogi. Tu ne rabimo devijati počasi, ogrevanje je. Podarek na sprejemu naprej in potem spet čim hitrejši kontroli žoge in vodenju zunanje in notranje del. Spet pomembna je komunikacija. Igralec pokliče svoj igralca, mu nakaže, kam želi imeti žogo. Prijemamo pred sebe. Zdaj mogoče koga na koordinaciji malo zanese, ker smo delali že tisti prvi del, drugače gre tu za pripravo organizma, opozarjamo jih, da so gibi počasni, da ne bi prišlo do kakve poškodbe že v vodo. Na lestvah opozarjamo na nizek skip, da se delujejo roke, da je trup v pravilnem položaju. Na začetku, kjer je vodenje vas pet, da ne vodimo samo z boljšo nogo, da kombiniramo boljša, slabša, da vodite obe. Zdaj dobro je, da igralce, ki čakaj žoga, ne upozorimo, da v koloni, če se naredi vrsta, da ne stojijo, da so vse skozi v skipingu. Zdaj je sprememba ta, da ko igralec na drugi strani odloži žogo, sledita potem do tega rumenega stožca sledijo dinamične ogrevalne vaje in pa sprememba je še na teh visokih rumenih overah, kjer gre ta nogi stege na stransko. Vse ostalo ostane enako, zadolžitve so enake. Gremo! Tudi del s koordinacijo se zdaj malo pospeši. Spet opozarjamo na nizek točen pas, sprejem pred sebe. Vsaka podaja je pravilno začeta in pravilno zaključena. Zdaj jaz igral to vmes ne popravljam. Ok, zdaj tu na začetku potrebujemo samo eno žogo, ostale žoge damo na stran, enako tudi tam. Žogo imata samo prva igralca. Ker smo že bolj ogreti, tu upozarjamo, da ne podajamo z mesta. Da naredimo žogo tisti korak, pas in potem gremo tja na tisti del za ravnotežje, koordinacijo. Tu bojo sledile vaje za ravnotežje, gremo v skip, ena noga odriva. Druga zadrži, skip, ja, vsako nogo dvakrat. Smo? Gremo. Zdaj mi druga, no? Vidite, nekaj, što vidimo, mi malo smo. Vse je črno, pa se potrebujete trenerje, med samo se večate. Vse je
Zdaj tu spet Čevaja malo obstoji, igralec prejme žogo naprej. Tako mu rečemo, da ta čas, da ko čaka na žogo, tapka in sledi spet podaja. Spet igravci so nekateri niso bili upozorni na navodila, ja, čakamo skipingu in sledi odkrivanje diagonalno malo nazaj. Sprejem pred sebe in pas na naslednjega. Ok, na začetku je dovolj ena žoga. Zasežemo tekočno svoje, igralce iz te strani prestavimo na drugo. Gre samo spet za pas, sprejem naprej. Dajo žoge, igralce teče na diagonalo. Tu podaja, sprejem pred sebe. Igrale se odkriva diagonalno proti notranji strani in na tem stožcu odigrava dvojno podajo. Avo na pravo obrat, nakazal bo žogo nazaj, sledi nizek pas na vratarja, jaz, ki sem prišel od tam, se samo vključujem in z vratarja dobijam nizko žogo. Pas, evo golman tu, sprejem naprej in grem kolono. Tu igralec po podaji vratarju samo steče na svoje ovire, pusti težišče in odpreži giba naprej. Spet, če tam na začetku mogoče kaj zašteka, da moramo čakati, igralec na mestu tapka žogo in počaka na sto igralca, da lahko odigra pas. Gremo. Spet, pravi tajming odkrivanja, komunikacija. Sprejem naprej, sprejem s pravo nogo. Igralec torej tu čaka za stočkom, ko igra in potem hitro odkrivanje diagonalno nazaj. To je pozorni, smo na spremembo ritma, zdaj smo tu že ogreti. Tudi tu, ko podajamo golmano, podarek spet na močni nizki podaji. Tudi pri zamahu skušamo doseči, da igralec digne nogo čim više do riti, nakaže, se obrne in pas potem z drugo nogo. Tukaj gremo, daj agresivno, sprejem naprej pas, ni čakanja, če so koli.